Živijo, vrtli se tukaj. Ravno kar smo imeli objem notranjega otroka, ki je e-meditacija, ki jo pošljemo vsak ponedeljek in jo potem ob 9. zvečer skupaj naredimo, vsak za sebe, povezan je energetsko. In za mene je bila zelo močna in premaknila zelo globoka čustva radosti, neizrekljive radosti, tem, da sem živ in začutil sem, koliko lepote je na svetu in sliši se mogoče pocukrano, samo kar dobro sem se zjokal ob tem. Srce se mi je odprlo in vesel sem, da obstajajo take tehnike in načini, kako lahko zacelimo kakšne stare rane, da spet zaživimo, da si dovolimo spet zaživeti, ker nas čaka še toliko lepega in skupaj lahko ogromno naredimo na tem svetu. Hvala vsem, ki sodelujete in ki gledate in zaupate. Se objavljamo. Srečno!